Ljubljano že kar nekaj časa uspešno sodelujemo in dopolnjujemo naše najino znanje. Ona je kajti močnejša oziroma boljša na področju pisanja tekstov, igre, dramskih stvari, meni pa nekaj bolj ležijo gibalne sposobnosti otrok in potem poiščeva otroke s takšnimi sposobnostmi in jih združiva v neko točko, ki jo ustvarjava zelo, zelo dolgo časa. Potem pač dobiva otroke in skupaj potem to zadevo pripeljamo v takšno stanje, kot ste danes videli. Res je ogromno napora, videli ste tudi, da je bilo veliko število učencev, 40 jih je nastopil, poleg tistih, ki so bili na odru, smo imeli tudi zadej učenca, ki je skrbel za glasbo, potem za pripravo blazin. Pač cela ta logistika mora biti usklajena, da potem točka res pride veljavo, tako kot ste jo danes potem videli.